enoten sistem povzroča vedno večje težave. Kot veste, bo ta zakon zdaj napovedan že 8. spremenjen, čeprav se v plačnem delu sploh še ne uporablja. To bo 8. sprememba zakona, kar samo po sebi priča o nedomišljenosti in problematičnosti tega zakona. Spomnili se boste, da so predlagatelji, to je prejšnja in sedanja vlada, spreminjali ta plačni sistem oziroma ta zakon tudi glede na situacijo v pogajanjih. Če imamo sistemski zakon, potem to ni mogoče prilagajati trenutnim razmeram v pogajanjih. Prilagaja se povsem nesistemsko gospodarski situaciji ali pa posameznim skupinam, ki pač preko tega uveljavijo svoje zahteve. Spomnimo se takrat recimo lansko leto pri sodnikih in pri direktorjih, ki so vstopili v sistem prej. Skratka, tega je bilo kar nekaj. Upozoril vas bi na tisto spremembo, ki jo je minister Virant uveljavil pred časom v tej spremembi zakona, ko je med pogajanji spremenil pogoje za veljavnost kolektivne pogodbe za javni sektor. Ta bo namreč opredeljevala v osnovi plače vseh 150 tisoč zaposlenih v javnem sektorju, oziroma bolj natančno, ta bo opredeljevala orientacijska delovna mesta, na podlagi katerih bomo potem določili plače vsem drugim. Ta pogajanja po dejavnostih tečejo prav te tedne od oktobra naprej. Namreč takrat je Virant spremenil določbo, po kateri kolektivna pogodba za javni sektor velja, če jo podpiše večina sindikatov, ne pa več sindikati, ki imajo večino članstva v javnem sektorju. S tem je seveda izrazito spremenil na nek način prag legitimnost te kolektivne pogodbe in omogočeno je bilo recimo, da bo nov plačni sistem začel veljati tudi proti enoznačni ali volji celotnega izobraževanja. Ali drugače, ta plačni sistem se bo uveljavil tudi, če bomo vsi sindikati v šolstvu, v raziskovalni dejavnosti ali kjerkoli druge temu nasprotovali. Skratka, mogoče, ne da bi se z pravimi predstavniki zaposlenih o novem plačnem sistemu dogovorili, čeprav je koalicijska pogodba zagotovila, da se bo socialni dialog razvijal v smeri večje verodostojnosti in reprezentativnosti socialnih partnerjev. Če je ta plačni sistem mogoč proti volji šolnikov, potem se seveda ta določba koalicijske pogodbe ne uresničuje. Vse bolj jasno postaja, da je ta plačni sistem izrazito nelogičen, da ima take deformacije, ki bodo povzročile samo nova nasprotovanja, nove konflikte, kjer bodo nekatere skupine marginalizirane, v primerjavi s primerljivimi poklici podcenjene ali, če hočete, neprimerljivo slabo ovrednotene. In za zaposlene v šolstvu, zlasti za strokovne delavce, je trenutno stanje, kot ga zasledujemo na naših pogajanjih za kolektivno pogodbo za vzgojo in izobraževanje in pa za raziskovalno dejavnost, povsem nesprejemljiv. Namreč povsem različne so možnosti napredovanja v delovni karieri. Ta so dramatično različna, kot vam kaže, in bom pojasnil tudi na tej skici. Različni so obdobja, v katerem lahko posamezen poklic napreduje, in različno so tudi pogoji, pod katerimi lahko kdo napreduje. In takoj grem na ta v nebo vpijoč primer. Če primerjate učitelja
z univerzitetno izobrazbo, ki celotno kariero, delovno kariero opravi kot učitelj, z kariero uradnika, ki ima ravno tako univerzitetno izobrazbo, boste videli, da najnižji uradnik, to je višji svetovalec za univerzitetno izobrazbo, začne svojo delovno kariero 3 plačne razrede nad učiteljem. Zakaj? Ni nobenega resnega razloga, da bi učitelj bil toliko manj vreden, če hočete, da bi bil pomen tega poklica toliko manj vreden začetnika kot začetnega uradnika. Jaz ne govorim absolutno ničesar, da ima kdorkoli preveč. Govorim o tem, da se skozi ta nov plačni sistem položaj učiteljev v tej državi, materialni, pa tudi družbeni, preprosto znižuje in marginalizira. Ta začetna štartna pozicija absolutno kaže. Ne moremo pristati na to, da se poklic, za katerega se pravi, da je ključ za gospodarski napredek, za razvoj te države, toliko slabše postavi kot recimo začetnega uradnika. In če potem sledite možno napredovanje v karieri, pridete do učitelja svetnika, katerih je le 3,5% od vseh učiteljev, ki dosežejo najvišji strokovni naziv, potem vidite, da je ta razpon med 30 in 36 plačnim razredom 26,5%. Medtem ko lahko uradnik od 33. plačnega razreda napreduje do 47. Tukaj oba dva še dodatno seveda napredujete za 5 plačnih razredov horizontalno, ampak to zdaj ne bomo mešali. To so primerljivi strokovni nazivi. Pri učitelju bi jih prišteli sicer še 5 in pa pri zadnjem uradniku tudi še 5, ampak to pozabimo. Dejstvo je, da je ta razpon 3-krat praktično večji v državni upravi v karieri uradnika, kot je lahko v karieri učitelja, ta poklic dela nezanimiv in ga na nek način se ga skozi to sistemsko povsem nesprejemljivo razlikovanje marginalizira.